Ok, drage moje, dobrodošli spet nazaj na mojem kanalu, v mojem novem nedeljskem videu, kjer sta zunanja in notranja lepota edina formula za srečo. Tako da ja, evo spet nov video in sicer današnja tema. Zelo taka zanimiva, obširna. In sicer sem že nekaj časa v bistvu razmišljala, kako jo posnet. In sem dobila v bistvu super sporočilo od ene punce prek Instagrama in tako se v bistvu začel. Tako da, se pravi, kako se obnašati oziroma kako reagirati na okolico oziroma na komentarje drugih, kako ne padati pod ta pritisk in tako naprej. Tako da, evo, več o samem videu, tako da bom kar začela v bistvu s tem sporočilom in pa s to zgodbico, kako je vse skupaj se začel. Ok, in sicer se vse začel tako, da sem objavila en video na Instagram. In se mi je ena punca javila pred kratkim, pred karanteno in mi je komentirala na ta video. Video se je pa v bistvu šel o pritisku iz okolice, od drugih ljudi in pa o tem, kakšna so pravila za življenje. In kako v bistvu pademo pod ta vpliv, da tako mora biti, da tako moramo živeti, kot kar nam drugi rečejo oziroma da oni mislijo, da je pravilno. Kar pa v bistvu ni res in pa ni potrebno. Kaj to pomeni? Pomeni, da v bistvu vsak živi svoj life, svoje življenje na način, kakršen ga on želi oziroma na svoj najboljši možen način, a je to komu všeč ali pa pač ne. Tako da v bistvu mi je ta punca pol komentirala od spodaj pod ta video, da vse lepo in prav, ampak da njo naprimer ful zamori, da je ful zamori, bom pol prebrala sporočila, sem da tole dam gor, ko je okolica pol komentira, da pri svojih letih nima niti fanta, nima veze resne, nima niti otrok, kaj čaka, kaj se ona predstavlja v življenju in tako naprej. V bistvu so jo obsodali, kakor da je, ne vem, kriminalica ali pa ne vem kaj. In so izbili ta feeling in ji dali občutek manj vrednosti in da v bistvu dela nekaj narobe verjeta na življenju in tako naprej. Ok, da preberem kar sporočilo. Mečka bom prevajala, zato ker je malo v slovenščini, malo je v čefurščini in sicer je odgovorila. Ampak nam večina govori, glej, koliko si stara, koliko imaš let, kdaj boš imela otroke, zakaj si sama, kaj čakaš v življenju, skoraj pa bo tvoje življenje mimo in meni to potem čisto zamori. Potem sem jaz pač komentirala par stvari in je pol spet komentirala, kaj ja, to je vse res, ampak če bi bila vsaj 10 let mlajša, jaz sem že čez 30, vse kolegice imajo že otroke in vsi ti pol govorijo, ti si že stara, leta ti grejo, ostala boš sama in tako naprej in tako naprej. Kdo je bil tam, kdo me razume, kdo jo razume? Jaz sem bila tam, tako da vem, kako je. Ampak najbolj pomembno je, se pravi, to sem že enkrat rekla v teh videjih oziroma večkrat, najbolj pomemben je tisto, kar vi verjamete, vaša načela, vaše gledanje, vaše življenje, vaša pravila, to, da se pa kdo obremenjuje s tem, pomeni samo to, da v bistvu oni vse to imajo, pa niso dovolj srečni, pa pa vam pametujejo. Zakaj ti tega nimaš? Čakaj malo, če si ti toliko srečna, zakaj pol mene sploh komentiraš? Saj imaš svojega moža, svojega otroka, kaj ti pol mene komentiraš? Zakaj se ti obremenjuješ z mojim življenjem? In s tem, kaj jaz imam, kaj nimam? A ni tako? Kdo je z mano? Ne, ampak res, to mi je tako fascinantno. Pustite nas na miru tisti, ki imate, ki ste srečni, mislim, kaj imate vi za komentirati in zakaj mislite, da ste vi bolj srečni od nas, ker nimamo tega. Mi imamo toliko drugih stvari, ki jih vi nimate, pa vam ne pametujemo. Ja, zakaj ti nimaš tega, zakaj ti nimaš salona, zakaj ti nisi make-up artist, mislim, kakšen je to način. Jaz, take ljudi, enostavno, sem bila tam, vem kako je, točno vem kako je tej punci, par let nazaj je bilo meni identično, tudi še pred enim letom sem se malo pri določenih slabih dnevih tudi obremenjevala in gledala na to, oh my god, sem res, kaj če imajo prav, in se pol hitu jamem in rečem, ne, jaz imam drugo pot, jaz imam druge stvari, jaz imam druge želje, druge vizije, to ne pomeni, da to ne vključuje partnerja, otroka in tako naprej. Ja, ampak pač trenutno uživam v tem, kar imam in gledam in delam iz tega najboljš, kar lahko, ne moram pa zdaj kle sedeti pa jokati, joj, nimam partnerja, joj, nimam otroka in biti sama sebi žrtva, ker se nič ne bo spremenil. Se pravi, delam na tem, da sem bolj izpolnjena, srečnejša,
delam druge stvari, ki jih lahko, dam fokus na to, kar imam, ne na to, kar nimam. Ker če dam fokus na to, kar nimam, bolj tega nikoli ne bom imela, zato se s tem še bolj obremenjujem. Tako da enostavno probite to ignorirati, tako da tudi sporočilo tej punci sem itak že poslala in komentirala, sva zelo lepo podebatirale. Ampak, kakor pravim, to mi je tako fascinantno, da se nekdo vtika v tvoje življenje in ti ga direktno obsoja, da to, kar ti živiš, ni pravilno. Mislim, kje pa je ta pravilnik? Kje pa piše, kaj morate, kako morate? Tako da enostavno probajte, jaz vem, kaj sem, jaz sem pač na ta način začela samo ignorirati in sem v bistvu rekla, ja, se imaš prav, pač to je tvoje gledanje. To ne pomeni, če ti rečem, da imaš prav, da je to tako, da se jaz strinjam s tem. Ne, strinjam se s tem, kar ti komentiraš, kar ti ta druga oseba komentira. Ok, prav imaš, to je tvoje gledanje. Ampak jaz imam svoje gledanje in svoje gledanje več ne diskutiram, ne razpravljam se, ni važen, kjera je tema. In sem enostavno začela ignorirati v smislu, da več se ne pustim provocirati in ne razlagam svoje gledanje. Ja, ampak veš, da bi jaz te osebe drugi razlagali, ja, ampak veš, se jaz imam v bistvu to, pa to, pa to, pa to, pa tis, pa, mislim, ne. Jaz vem, kaj imam, kako imam in sem čist mirna s tem. Ne rabite se nobenmu dokazvati, nobenmu polagati računov, zakaj, kako, zaradi česa. Probajte se naučiti, da ne polagate več računov, da se ne obremenjujete. Da ne rabite razlagati svojih postopkov, svojega načina življenja in tako naprej. Tako da probajte, evo, pri tej stvari, da se enostavno ne obremenjujete. To je njihovo gledanje, ne vaše. Dajte fokus na tist, kar imate. In če bi vi bili poročeni in imeli otroke, mogoče ne bi mogli delati tega, kar zdaj delate. Oziroma imeti teh stvari, ki jih imate zdaj. Tako da probite uživati v tem, kar imate in boste videli, da boste bolj izpolnjene, bolj srečne in se bojo tudi stvari začele hitreje premikati in bojo mogoče se zgodile tudi te stvari, ki si jih želite. Partner, otroci in tako naprej. Jaz verjamem v to, tako da jaz enostavno sem vrgla fokus na tisto, kar imam in se temu posvečam in sem na boljši vibraciji, imam večjo energijo, bolj se počutam in s tem bom tudi privlačila prave ljudi v svoje življenje, tako tudi partnerja, otroke, poroko in vse, kar pa še pride. Če pa tega ne bo, pa bože moj, pa pač ne bo, tudi to je z razlogom, jaz vedno tako gledam, da določene stvari so z razlogom, nimamo vsi iste poti, nimamo vsi istih stvari v življenju, tako da tudi to je za nekaj dober. Tako da probite, da se ne obremenjujete in da ne razlagate svojega življenja drugim ljudem, ker vam to samo črpa energijo, slabše se bote počutile, spustili vas bojo do te točke, da vas bojo prepričali, da je njihovo prepričanje edino pravilno, kar pa ni res. Vsak ima svoje gledanje, vsak ima svoje prepričanje, tako da ne se nobenemu dokazvati in razlagati moj nasvet. Tako da to je v bistvu moj korak bil takrat spremembi, da sem se nehala obremenjevati in pa da nisem več razlagala svojega gledanja in se dokazvala nekom brez potrebe. Jaz imam pač svoj life in to je to. In s tem sem mirna, that's it. Tako da, če me kdo kaj razlaga, me prepričuje, da je njegovo pravilno, zato ker je ta oseba poročena in ima otroka. Jaz poznam veliko poročenih oseb, ki imajo dvojno, trojno življenje. Tako da, je to smisel tega? Ne. Smisel je, da ste vi srečni tam, kjer ste, na ta način, kakršen ga živite. In to je to. Ok? Res fascinantno, kako pademo pod vpliv drugih. Na njihov način razmišljanja. Ampak kako bi bilo, če bi vsi isto razmišljali? A ni to čuden, a ni to, mislim, jaz upam, da vam bo to pomagalo, da vam malo odprem širši pogled na določene stvari, tako da ne se obremenjevati z drugimi, kako drugi živijo, kako vi živite. Vsak ima svojo pot, vsak ima svoje življenje. Tako da, evo, moj nasvet je, da se ne obremenjujete in ne dokazujete. Bi bila pa ful vesela vaših komentarjev ali pa vaših sporočil, vem, da od spodaj bote težko komentirali, ker je to pač taka tema, občutljiva, tako da bom vesela, evo, če mi napišeš v zasebno sporočilo, kaj si misliš o tem, oziroma, če razumeš to temo, si bila tam ali pa si tam, kako gledaš na to, če imate kakšne zgodbe iz svojega življenja, da bi jih lahko delila, evo, drugim puncam, da pomagamo drugim ženskam, ki so na tej točki, in mi prosim napiš, evo, če te to pač muči, oziroma kako se ti zdi ta tema. Ok, to je bilo to, kar se tiče notranje lepote.
Se pravi, kot sem rekla, moj nasvet je, da se ne dokazujete, ne obremenjujte se, glejte sebe, obrnite se sebi, delite svoje korake, svoja pravila v življenju, uživite življenje na takšen in drugačen način, se pravi, uživite ga tako, kot ga imate. Ne se prilagaja drugim, prilagajte se sebi, svojim emocijam, svojim čustvom, svoji energiji in to je to. Ker boste samo porabili energijo na napačne ljudi, na napačne razprave in to nima smisla, nikamor se ne boste premaknili. Iz izkušenj vam povem, tako da vem, kako vam je tiste, ki ste v tej situaciji, bila sem tam, razumem vse, zato sem se tako obrnila in sem rekla, ne bom se sploh več dokazvala, razpravljala in that's it. Tako da gledam sebe, svoje postopke, svojo srečo, svoje življenje, svoj uspeh in to je to. Tako da bote veliko bolj srečne, bolj bote žarele, bolj bote izpolnjene, tako da probite in to je to. Evo. Zdaj gremo pa na zunanjo lepoto in sicer na jutranjo rutino, na nego kože in pa na mini naraven make-up, zelo tak minimalističen, se prav bom poudarila samo obrvi in pa pokrila mozoljčke, pa dala mečkan lip glosa. Ker danes gremo v bistvu samo malo na zrak, pa bi rada imela samo mečkan popravke, korekcije, kar se obrvi tiče, pa telih mozoljčkov. Ok, zdaj tele maskice za učke lahko odstranim, ker sem imela gor zdaj že 10 minut. In se zdaj sem uporabila od Kumare, v bistvu od znamke Sephora, tele maskice za podočnake oziroma za učke. Tako da imam mečkan bolj zbujen vides in da dodam mečkan liftinga in pa hidratacije vlage tem predelu, ker jaz imam zelo poudarjene podočnake. To je to. Zdaj bom pa jaz v bistvu hitro pokrila tele mozoljčke, kakor vidite, imam kar par nepravilnosti. Tako da uporabljam MECO Prep & Prime korektor, moj najljubši. In v bistvu samo takole se dotaknem mozoljčka, pustim sekundo, da se upije in bom potem samo s prstkom mečkan utapkala. On se v bistvu sam upije in setira v kožo. In pa malenkost samo takole na podočnake. Ok, in zdaj s prstom samo rahlo utapkam. Se v bistvu samo dotaknem. Najprej pa vzamem MECO čopič, Duo Fiber. Sintetični čopič in jaz enostavno takole lepo zabrišem, kar je ostalo. Ok. Za ustnice uporabljam Huda Beauty Lip Liner. In pa seveda lip gloss Fenty Beauty Diamond Milk. Zelo tak vlažilen, hranljiv, ne lep se, kar mi je super, zelo se lepo posvet in pa zelo, zelo, zelo vlažilen. Jaz obožujem tisto vlago na ustancah, zato ker imam zelo suho povrhanca na ustancah in vedno rabim take vlažilne zadeve, tako da zato obožujem tudi glosa in pa ne mat šmink. Drugače sem pa pred tem uporabila svoj najljubši balzam za ustance in sicer Carmex, glih zaradi tega vlažilnega, hladilnega občutka. Tako da, evo, to je to, moj minimalističen, naraven make-up, se pravi obrvi, ustance pa samo mečkan sem pokrila mozoljčke. Drugač pa za nego obraza, sem pa v bistvu uporabila, se pravi Kylie Skin Cosmetics orehov peeling za obraz, tega uporabljam enkrat do dvakrat na teden, odvisen od kože, sploh, ko sem v takmu stanju. Je ful dober zato, ker me v bistvu zgladi in ta peeling v bistvu zbriše te nepravilnosti in pa vse te, kako ne rečem, hrastice od mozoljčkov, zelo lepo zbriše in zgladi kožo, kar je super. Koža se v bistvu odpre, tako da potem v bistvu sprejme vse hranilne snovi od tonika do kreme in se v bistvu dejansko globinsko koža očist in pa navlaži oziroma nahrani z telimi produkti. Potem sem uporabila v bistvu Aphrodite Win Uplift tonik, osvežilno meglico s švicarskim belim grozdjem, zelo taka vlažilna hranilna zadeva, sploh zdaj za zimo. In pa potem sem v bistvu uporabila od znamke Miša, oziroma ne, v Miši sem kupila, ja, Miša,
Miša Near Skin, ima da je canola cream za v bistvu uničeno kožo, da tako rečem. In to je to, evo, Sephora maskice sem uporabljala, tako kot sem rekla, 10 minut, tonik, peeling in pa tole kremico, Carmex balzam za ustnice in pa tale minimalističen naraven make-up. Tako da to je to, drage moje, za nedeljski video, mini koraki, se pravi o moji negi kože, jutranji in pa sama notranja lepota. Tako da hvala vam za gledanje, napišite mi, kaj si mislite o tem videu, pošljite mi kakšne sporočilica, da vem, kako in kaj za naprej, kaj bi lahko še objavila, tako da imate, če imate še kakšne predloge, če imate še kakšne predloge, želje mi kar napište, gledamo se pa kmalo z novimi make-up tutoriali, tako da, mua, fajn bote, pa se gledamo spet malo. Čau!